V raziskovalcu vidimo tukaj nekaj manj kot 50 direktorjev. Sicer vsak direktorij predstavlja eno ilustracijo v večeru, ostalih 100, ker vidite, da se začnejo pri 95, ostalih 100 imam na backup disku. Dajmo pogledati samo en primer ilustracije. Lahko recimo pogledamo ilustracijo, ki sem jo za Štefana Kardoša. Bomo, evo, takole razporedili lepo risbe in boste videli, da vedno začnem delati najprej v vektorski risbi. Pravzaprav, če sem natančen, pred tem še ena skica s svinčnikom, ki služi kot osnova. Tu vidite, da sem si na levo stran dal portret Kardoša, prekmurskega pisatelja, in tu na desni strani sem ga narisal vektorsko. Pokazal vam bom, kako vektorsko rišem. Dajmo umakniti tole podobo. Risati začnem na ta način, da si pripravim take velike, enostavne oblike. Recimo zdaj tu pri Štefanu je očitno, da ima široke ličnice. In recimo rišem na ta način. Brada, tudi izrazito močna. In ko imam to risbo pripravljeno, nekatere elemente seveda tudi zrišem na ta način, da jih zrišem sam, ne uporabim različnih krogov in kvadratov, ki so že v programu. No, recimo pobarvam jih pa na ta način, da jim dam neko sivino. Včasih tudi uporabim prozornost, kot lahko recimo tu vidite. In potem tem oblikam pripišem različne vrednosti, svetlobne vrednosti. No, zdaj tu vidite, kako je videti potem taka končna končen portret Kardoša in ta portret v sivinah potem natisnem, sprintam ga. In ta glava je potem osnova za print, pravzaprav je osnova za mojo risbo. Jaz sem eden verjetno redkih avtorjev, pravzaprav še nisem srečal koga, ki bi delal na ta način, kot jaz delam, da zrišem risbo v računalniku in potem natisnem na papir in na papirju spet začnem praskati, radirati, delati s svinčnikom, z akrilnimi, z oljem, celo z oljem recimo slikam, skratka ni, skoraj ni materiala, ki ga ne bi uporabil. No, tule lahko, mislim, da dovolj jasno vidite spodaj osnovo, ki sem jo pripravil v CorelDRAW-ju. Tudi vidite nekatere oblike, kot je recimo ta obrv, še izvirajo iz te jasne risbe v Corelu. Pokazal vam samo malo za nadaljnjivo, boste videli tudi te pikice, drobne so pikice, ki izhajajo iz printa. Ker print ima raster in to se seveda tudi tu ohranja. No, ta risba je zame samo osnova, samo del. Namreč zadevo potem pripeljem v Photoshop, poskeniram in boste videli, kako recimo potem ta glava umeščena, poskenirana, pa potem umeščena v, če dodam zdaj layer, recimo dodam potem še to risbo Noja, ki je narejena na enak način zgoraj je risba oblakov, pa recimo neko ozadje, ki sem tam slikal na računalniku, tu vidite, sem tudi nekatere svetlobe dvignil. To lahko pokažem tudi recimo, kako to izgleda. Recimo en tak primer. Malo debelejši moram zbrati pero. Recimo zdaj, če dvignem malo svetlobe nad obrvjo, ali pa recimo na tem delu očesa, tu nad obrvjo, če potegnem ven še malo nos. Okej, recimo spodnjo ustnico malo potegnem, ali pa svetlobo nad zgornjo ustnico. Vidite, da recimo, da ta oblika potem še pridobiva na volumnu. Recimo,
za moj okus je zdaj že preveč dramatičen in seveda to, da sem se odločil pri ilustraciji, da se ustavim na tistem mestu, ki ste ga videli prej, zato seveda obstaja dober razlog. Ampak recimo, no, zdaj sem pokazal, recimo, kako lahko še obliko bolj napenem. Tudi pa gor vidite pa še recimo eno pol končno podobo z dodano barvo in z... To je recimo pol naša končna ilustracija, taka gre potem tudi v tisk v časopis. To je portret, noj, ta naša strela. Zdaj, pravzaprav rekel sem, da je to končna ilustracija je pravzaprav tu. Tale, ta je tista, ki je šla v tisk in tu vidite, da je malo bolj kontrastna. Ker dodal sem rdečo barvo pri obleki, pa to je zelo pomembno, če pogledamo samo črn del barve. To je tisto, kar se v tisku stiska samo črno, bo vidite, da je taka zelo jasno ročena risba. In če zdaj pogledam vse ostale barve, modro, rdečo in rumeno, ki se stiskajo, tudi da pol ta črna doda neke ključne podarke v risbi. No. Tako da zdaj to je ta finalna verzija, ki gre v tisk in če ne bi seveda prej skrbno popravil tudi pred tiskom skrbno popravil tega črnega lejerja, bi v tisku ne prišlo toliko učinkovito. To je to.